Pred nami je klavni trup jagnjeta, teže 20 kg. Začenjamo z grobim razsekom. Prikazali vam bomo postopek razreza klavnega trupa na osnovne kose mesa in manjše porabniške kose. Najprej odstranimo preostanek repa. Pri grobem razseku najprej po dolžini sredine hrbtenice, prsnice in trebušne muskulature jagnječi trup razpolovimo na polovici. To najlažje storimo na visečem trupu s pomočjo sekire, žage in noža. Iz trebušne votline odstranimo medenični loj. S pomočjo žage in sekire smo dobili dve polovici, ki sta pripravljeni za nadaljnji razrez. Nadaljujemo z makrokonfekcijo polovice na osnovne porabniške kose mesa in nato mikrokonfekcijo osnovnih kosov mesa na manjše porabniške kose. Po pravilniku o kakovosti mesa klavne živine in divjadi delimo meso jagnjeta na meso prve kategorije, to so stegno z golenjo, hrbet in ledja, meso druge kategorije pleče, vrat in podplečje ter meso tretje kategorije rebra in prsa, potrebušina in prednji bočnik. Na polovici najprej odstranimo odvečno podkožno maščobo in ledvico z ledvično maščobo. Ledvico izluščimo iz ledvične maščobe ter odstranimo še preostali del medenične maščobe iz trebušne votline. Nadaljujemo z odstranitvijo najbolj kakovostnega dela, to je pljučne pečenke ali ribice. Ribico očistimo maščobe. Nadaljujemo z ločevanjem stegna od polovice. Stegno ločimo od polovice med zadnjim ledvenim vretencem in križnico. Pomagamo si z nožem, sekira ali žaga nista potrebni. Dobili smo kos stegna z golenico.
Nato od polovice ločimo pleče. Previdno režemo med opnami in pazimo, da ne zarežemo v meso. Pleče ločimo od polovice tako, da z nožem zarežemo pri prsnici, grodnici. Proti koncu reza pleče ločimo od podplečja s krožnim rezom okoli lopatice. Dobili smo pleče s podlahtjo. Na preostalem delu sproti odstranjujemo odvečno maščobo. Odstranimo trebušno prepono. Pri vsakem razrezu smo natančni in zbiramo posamezne mesne obreznine, ki jih nato uporabimo za mleto meso. Odstranimo vse kite. Ločimo podplečje, ki predstavlja kos odrezan med prvim in šestim prstnim vretencem. Ta kos je primeren za podpeko ali klasično pečenko iz pečice. Sledi ločevanje reber s potrebušino od hrbta in ledi. Pri ločevanju pazimo, da sta zarebrnični in ledveni del enako široka, zato z nožem zarežemo linijo razseka. Sekiro uporabimo tako, da sekamo zadnjim zobom sekire pri ročaju. Hrbet ločimo takoj za zadnjim rebrom. Hrbet je kos med šestim in sedmim rebrom do 12. oziroma 13. rebra, ki ga imenujemo tudi za rebrnični del. Iz potrebušine odstranimo še preostale kite in ločimo ledje od potrebušine. Na ta način dobimo rebra s potrebušino ledja, ki jih očistimo lahko ločljivega loja. Kos ledi z natančnim rezom odkostimo tik ob prečnih in trnastih podaljških ledvenih vretenc. Thank you.
Tako dobimo kost, ki je primerna za pripravo juhe in osnov za omake. Kost lahko razsekamo na manjše kose, uporabne za nadaljno pripravo. Hrbtno mišico ledvenega dela, h kateri se pripenja del potrebušine, očistimo lahko ločljivega loja in kit. Ledveni del lahko zvijemo v rulado, ki je nadalje primerna za pripravo na bodal ali za pečenje v pečici. Nadaljujemo z razrezom reber s potrebušino. Iz reber s potrebušino izkostimo rebrne kosti. V tem kosu je praviloma 12 reber, med katerimi so nekatera bolj hrustančasta kot koščena. Rebrne kosti odluščimo na način, da z nožem plitvo zarežemo hrustanec na vrhu vsake rebrne kosti. Zarežemo ob kostno opno. Prelomimo. In nato enostavno s prsti odluščimo rebra od mesa. Rebrne kosti so primerne za pripravo juhe. Odstranimo še prsnico oziroma grodnico skupaj s hrustancem in lojem na način, da previdno z nožem zarežemo ob hrustančnem delu prsnice in pri tem pazimo, da ne zarežemo preveč v meso. Natančno obrežemo še ostanke mesnatih delov, ki jih kasneje uporabimo za mleto meso. Kos, ki smo ga dobili, predstavlja meso reber in potrebušine. Ta kos je najprimernejši za oblikovanje rulade in nadaljno uporabo, kar bomo prikazali kasneje. Nadaljujemo z razrezom zarebrničnega kosa.
Kos obrnemo tako, da leži kostni del na deski, da je kos stabilen. Začnemo z ločevanjem vretenc. Odstranimo kito. Pomagamo si z nožem in sekiro. Odstranimo še hrbtenico s hrbtenjačo, da to storimo lažje, delimo zarebrnični kos na dva dela, tako da ima vsak del po 6 rebrnih kosti. Tako pripravljen zarebrnični kos je najprimernejši za termično pripravo. Za pripravo špalirja ločimo meso iz zgornjega dela reber in odstranimo meso med rebri. Meso, ki ga obrežemo, je seveda uporabno za mleto meso. Na enak način oblikujemo še drugi kos za rebrnic.
Za pečenje v pečici je primerno oblikovanje špalirja iz obeh zarebrničnih kosov. Na ta način ostane meso bolj sočno, izceja mesnega soka med pečenjem pa je manjša. Za shranjevanje zarebrničnih kosov v vakumskem pakiranju obrnemo rebra na notranjo stran. Tako preprečimo morebitno prebadanje vrečke z ostrim delom odsekanih rebrnih kosti. Za pečenje zarebrničnih kosov pa kosa obrnemo tako, da zunanja stran gleda navzgor, notranja stran zarebrničnega kosa pa je obrnjena navznoter. Tako bo pečenka ostala bolj sočna. V mesni prostor lahko nadevamo še z jušno zelenjavo. Iz zarebrničnih kosov lahko oblikujemo tudi krono. Oba kosa povežemo z vrvico in oblikujemo jagnječjo krono, ki je priljubljena jed med poznavalci jagnjetine. V nadaljevanju bomo oblikovali nabodala. Nabodala lahko oblikujemo iz ledvenega dela ali iz reber s potrebušino. Kos mesa pred nami je kos mesa, ki smo ga pridobili iz ledvenega dela. Sestavljen je iz dela potrebušine in dela dolge hrbtne mišice. Za pripravo nabodala se lahko uporablja tudi meso reber s potrebušino, ki ga vedno zvijamo iz debelejšega dela proti tanjšemu delu kosa mesa. Tako dobimo lepšo rulado. Rulado iz reber s potrebušino lahko nadevamo z različnimi nadevi, lahko z mesnim nadevom ali kruhovim nadevom. Ledveni del, ki je zelo mehko meso, to je dolga hrbtna mišica ali roast beef pri govedini, običajno pečemo na angleški način. Tokrat pa bomo prikazali način za pripravo ledvenega dela za nabodala. Kos tesno zvijemo, da dobimo lepo rulado. Za pripravo nabodal svetujemo uporabo kovinskih nabodal. Zabodemo pri koncu zvitka in odrežemo rezine približno 2 do 3 cm na debelo ter tako nadaljujemo. Zelo pomembno je, da zabodemo na koncu zvitka, saj le tako lahko oblikujemo lepa nabodala. Nabodala iz ledvenega dela so lahko različnih debelin. V našem primeru smo pripravili nekoliko debelejša nabodala, ki jih bomo pekli na angleški način pri središčni temperaturi 60 stopinj Celzija. Na podoben način pripravimo rulado iz reber s potrebušino. Nabodala iz reber s potrebušino so priljubljena v spomladanskem času za peko na žaru, lahko pa jih pečemo v pečici.
Nadaljujemo z mikrokonfekcijo plečeta. Najprej odstranimo lahko ločljivi loj. Ločimo mesne obreznine od loja, da čim bolj izkoristimo mesni del. Začnemo z odstranjevanjem lopatice. Pleče položimo na desko, da je notranja stran obrnjena navzgor. S konico noža zarežemo v mišično-kostni stik od plečnega sklepa do komolčnega sklepa, tako da postane vidna tudi nadlahtnica. Odstranimo mišičevje z bočnih strani lopatice. Nadaljujemo z natančnim ločevanjem lopatice, zarežemo tudi po kostnico, da na koncu z močnim potegom odluščimo lopatico od mesa. Na koncu obrežemo še hrustanec na vrhu lopatice in obrežemo štrleče dele mesa in loja. Ločimo še podlaket oziroma sprednjo kračo od plečeta. Podlaket odstranimo s krožnimi rezi okoli komolčnega sklepa, da prerežemo vezivno tkivo in kite. Na ta način se odpre komolčni sklep. S konico noža ločimo podlaket od plečeta. Umazani del podlakti enostavno odsekamo in zavržemo. Oblikujemo pleče tako, da ločimo štrleče dele. Pleče lahko pečemo v celem kosu skupaj s kostjo, kot podpeko ali v pečici. Kosti z plečeta ločimo najlažje tako, da zarežemo ob kosti na notranjem delu plečeta. S konico noža natančno režemo ob kosti in enostavno ločimo kost od mesa. Kost je primerna za juho.
Presekamo jo s topim delom sekire, tako kost hitro poči. Po odstranitvi kosti se meso plečeta lahko nadeva in zvije, preslanini, pikantno začini in speče. Lahko ga razrežemo na manjše kose za priprave enolončnic, rižot, bakalice, ragujev, obar in frikazejev. Stegno položimo na desko tako, da je notranja stran stegna obrnjena proti nam in je križna kost s prvimi repnimi vretenci dostopna za rez. Očistimo lojnatih delov in odstranimo rep. Rep je odličen za juhe. Nadaljujemo z rezom med zaraščeno medenico in križnico. Križno kost previdno s konico noža izluščimo od dela križnega kosa oziroma mišic. Odstranimo štrleče dele mesa in loja. Nadaljujemo z ločevanjem zadnje goleni od stegna. Najprej prerežemo vezno kito. Golenico ločimo od stegna tako, da prerežemo sklep in vezi med golenico in glavo mečnice. Golenico do konca odrežemo pravokotno, da na njej ostane del oreha. Na koncu odstranimo še konec kosti golenice. Tako dobimo lepo oblikovan kos zadnje krače. Za še lepše oblikovanje lahko kost prerežemo žago in tako dobimo gladko odrezano površino. Nadaljujemo z odstranjevanjem stegnenice. Stegnenico odstranimo tako, da zarežemo na najtanjšem delu notranjega stegna, od stegnenične glave do kolena, med carskim delom in orehom. Tako ločimo zunanji in notranji del stegna. Pomagamo si s prsti in s konico noža režemo po opnah tik ob kosti. Pazimo, da ne zarežemo v meso, s konico noža tako izkostimo meso.
Odstranjeno stegnenico presekamo. Stegnenica je odlična za pripravo juhe. Ko je stegnenica odstranjena, meso stegna razdelimo na manjše porabniške kose. Najprej ločimo zunanje stegno ali frikando, pri tem pazimo, da režemo čim bolj po opnah, da se izognemo rezom v meso, lahko si pomagamo s prsti. Najdebelejši kos stegna je carski del ali notranje stegno. Nakar izluščimo kos stegna, ki ga imenujemo oreh, ki je del zunanjega stegna. Oblika mišičnine spominja na oreh, po čemer je kos mišičnine tudi poimenovan. S krožnim rezom odstranimo še pogačico in obrežemo štrleče dele, da lepo oblikujemo kos mesa. Ostane nam še križ ali kot rečemo tudi namizni del, ki je del zgornjega stegna. Porežemo štrleče dele, loj in opne, da kos lepo oblikujemo. Ta kos je najmehkejši del stegna. Pri govedini ga poimenujemo ramstek. Iz stegna torej pridobimo zunanje stegno ali frikando, notranje stegno, sledita oreh in križ ali namizni del kot najmehkejši del stegna. Iz posameznih kosov stegna lahko pripravimo stejke. Najprimernejši kos za pripravo stejkov je notranje stegno. Režemo za palec debele rezine, torej nekoliko debelejše, saj bo tako meso bolj sočno. Križ ali namizni del največkrat pečemo v celem kosu in ga porcioniramo šele po pečenju. Iz oreha lahko pripravimo nabodala ali ga pretaknemo s slanino in spečemo v pečici kot pečenko.
Vrat, ki smo ga odstranili na začetku iz celega trupa, razrežemo in razsekamo s kostjo za pripravo v pečici. Pomembno je, da vrat sekamo in ne režemo. Po razrezu klavnega trupa oziroma polovice jagnjeta smo pridobili naslednje porabniške kose. Vrat, ki smo ga razsekali na kose za pečenje v pečici ali na žaru. Del podplečja. Izkoščičeno pleče in podlaket s kostjo. Za rebrnice, ki jih lahko oblikujemo v špalir ali krono. Iz rebr s potrebušino smo oblikovali nabodala za pečenje v pečici, na žaru ali v ponvi. Rulado bi lahko tudi nadevali z različnimi nadevi. Iz ledvenega dela smo oblikovali nabodala. Dobili smo jagnječjo ribico. In na koncu še posamezne kose mesa stegna, zadnjo golen, zunanji del stegna, carski del, najdebelejši kos stegna, oreh, križno kost, in križ ali namizni del. Pridobili smo tudi obreznine, ki so primerne za mleto meso. Kosti, ki so primerne za juhe, osnove za omake. Za kosti je priporočljivo, da jih najprej pečemo v pečici in jih nato uporabimo za juho ali nadalje za pripravo omake. Ostane nam tudi določena količina loja.